بولي هني لاس كونتيرت ونتشي ماما زديلا كامر كل خوت مايات مرمت بني سربول نتشي ندو غاي نمانا هانا موسكمي نمرشت بانس بريات لان باقا جورات سام دو ماس مشو لك باسو جيكا Jamranje bi lahko razložili kot ventil, nekakšno možnost, da ljudje sprostijo svojo negativno energijo. To bi Glaser, avtor kontrolne teorije, bi to imenoval kot obličarsko vedenje, ker problema ne rešimo, samo razbremenimo trenutno nejevoljo, tesnobo, napetost. Zato bi bilo mnogo bolje, če bi ljudje namesto, da jamrajo, se lotili konkretnih dejanj, pa čeprav so to mehni koraki. Živce mi gre, ko bi tam osko snoti sobo. Živce mi gre, da če se hočeš ukvarjati z javnimi športi, v Zasavju moraš vsakega plačati razen na upanje v Evroparku. Jamranje lahko pišem na več načinov. Najprej pomislim na Orwellovo živalsko farmo, kjer ovce blejajo in blejajo in nič ne storijo. To mi je prva asociacija na to. Jamranje ne odobravam, ker je to zame naučena nemoč. Se pravi, nismo pripravljeni stopiti v življenje, se spopadati z njem, karkoli spremenili. Jamranje pa določenim strukturam pride prav, ker je to varnostni ventil. Ljudje jamrajo, jamrajo in na tej stopni tudi ostane, zato Orwellove ovce. Ja, na živce mi gre Kim, ker se tako nos, na živce mi gre tisti, ker se nosijo po šol, kot je cela šola njihova. Na živce mi gre, ker nekateri nimajo spoštovanja do starejših. Na živce mi gre, da je preveč pritisku, se pravi, če nekaj ne narediš, pa te nekdo reče, jo so narobe, pa je haos v hiši. Zadnjič meni dijak nevek prepričval, da je življenje bedno, ne? Da je svet beden, da je vse bedno, ampak ni znal ponuditi argumentu, kje vi to on bedo. Je bila spet ena posplošena ocena. Ne, predvsem mislim, da ne vidite to, da to znanje, ki ga zdaj dobivate v teh programih izobraževalnih, so zahtevnejši, da ne znate uporabiti kot splošno znanje za vaše funkcioniranje v družbi. Vse vežete še vedno v tem starem konceptu. Izobražujem se zato, da bom opravljal določen poklic. Ne, znanje pridobivate v glavnem zato, da v tej elastično, zelo drugačni družbi, zelo spremenjeni družbi. Se moramo barati s tem. Ne, da še enkrat. Zakaj ni to? Rejad sam. Rejad sem tako, meni se ne lupo stati. Zakaj sem mogel stati? To zavedanje, da smo mi tisti, ki pripisujemo pomen, se da zelo enostavno ponazoriti zgodbo na pol polnem ali pol praznem kozarcu, ki jo verjetno vsi poznate. Pesimist bo trdil, da je kozarec že na polovico izpraznjen, optimist bi vesel, da je še polovico pijače ostalo. In mislim, da je to lahko vsem razumljiva primerjava, kako doživljati svet in kdaj bomo srečni oziroma nesrečni, da smo mi sami si krojimo pogled na svet. Promašil so tale, to je nesprejemljiv. Več tole je najbolj ugabna mandarina, ker se je najbolj lajpi jedla. Priča smo zelo velikim družbenim spremembam, tako izrazitem, da ne znamo se prilagoditi tem družbenim spremembam. In jamranje je v bistvu en znak obupa ali pa en znak nespopasti s življenjem, ki je postal zelo drugačno. Menjajo se kulturni vzorci, v smislu stalne zaposlitve za nedoločen čas, ni več. Gospodarska uspešnost ne more neprestano linearno napredovati. Potrošniška družba je izčrpala, ekološko smo se zasuli z dobrinami. Na živce mi gre 21 stoletje, zaradi tega, ker je pač... Ljudje smo asocialni, greš na pijačo, pa smo vsi na telefonih. Na živce mi gre to pa, da ni več pravih prijateljev.